Luka in Lučka. Prvi koraki. Mrak je čas, ko se kresnice odpravijo razsvetljevat noč. Gospod in gospa kresnik imata sijajno novico. V hiški pod brinom se jima je rodil sin. Gašpar razglasi veselo sporočilo na vse štiri strani gozda. Rodil se je Luka! Rodil se je Luka! Gašpar obvesti tudi Botro in Botra, ki ravno odhaja na delo. Govnač ob novici prevrne v stovor. Janina neha nabirati roso in gre pogledat dojenčka. V hiši pod brinom vse veselo žlobudra. Rojstvo otroka je kakor luč, ki razsvetljuje in greje. Kadar na svet priveka otrok, je svet kot nov. Prvi obiskovalci že prinašajo darila. Janina prinese Lukcu novo svetilko. Gospod kresnik ji blago poučita. Prelepa je za dojenčka. Toda Janina je odločna. Ko bo Luka velik, bo razsvetljeval noč, pot izgubljenim v temi. Zato pa ni nobena svetilka preveč lepa. Luka bi rad ujel svetlovo. Ob tem potoči prvo solzo, se prvič razjezi in zakriči. Gašpar ve, kako ga bo potolažil. Luka spozna, kako lepo se je smejati in pustiti to lažiti. In kako lepo je življenje. Ima že prijatelje in pozna vse. Noč, svetlobo in dan, žalost in veselje. Vse sladkosti življenja. Luka raste in raste, a še ne leta s svojimi krilci. Samo opazuje odrasle, ki odhajajo. Nasvidenje! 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 Luka se uči leteti. Dobro mu gre. Dovolj dobro, da se postavlja pred Lučko. Bolje znam leteti kot ti. Lučka mu zabrusi. Saj imamo kup drugega dela, ne zapravljamo časa z letenjem. Luka si želi, da bi ga Lučka občudovala. Lučka se ustraši. Pazi, Luka! Bum! Luka je jezen in se znese nad Lučko. Ti si kriva, ker si drežnjala vame, sem se zmedel. Gospa Kresnikova sliši prepir. Kaj pa je? Sta se sprla? Pikec moj, učiš se leteti, ampak moraš najprej še malo zrasti. Lukca je sram. Saj ni nič, mamica. In Luka odleti. Leti, da bi se pobotal z Lučko. Nad domačo streho je Luka gospodar sveta. Mami,
Po zeljni juhi diši. Stavim, da ti lahko ugasnem ogenj, če samo pihnem nanj. Mamica se jezi. Pridi dol, nehaj zganjati neumnosti. Luka ne uboga. Oči ga pečejo od dima. Mami, mami! Mamica prihiti, a prepozno. Pikec moj. Malo se je prestrašila. Luka se jezi nad mamico. Ti si kriva, na laž si naložila. Mamici prekipi. Same neumnosti počneš, potem so pa drugi krivi. Lukca je sram. Nič si ni naredil, boli pa ga pri srcu. Mu bo očka odpustil, ko se vrne? Glej ga, je že doma. Z botrom sta prišla. Zdravo. Čuvaja se razideta. Vsak pri sebi bosta legla k počitku. V hišici pod brinom pustijo svetilke prižgane. Luka pove očku, kaj vse je doživel. Očka ni jezen. Prijazno mu reče. Pikec moj, dobro je, da hočeš odrasti. Toda biti velik ne pomeni, da ugleduješ druge od zgore, marveč da odgovorno opravljaš našo dolžnost. Torej, da razsvetljuješ noč. Noč potrebuje svetlobo. Svet potrebuje jasnino. Žuželke smo, ki prinašamo luč. Iz hiške pod brinom se sliši mrmranje, ki se dviga proti nebu. Sonce zahaja, noč prihaja. Ko sonce bo spet ušlo, nov dan napočil bo.